Pozdravljeni. Povabljena sem bila, da v mesecu oktobru vsako nedeljo opoldne pridem v vaš dom. Z vami želim podeliti nekaj tega, kar bogati moje življenje in me razveseljuje. Mnogo kaj tega, kar me bogati, hranijo tudi slike mojega albuma. V pomoč so mi, kadar želim podoživeti lepe trenutke, jih obuditi in znova najti smer naprej. Rada listam po svojem albumu. Spominja me na mnoge lepe dogodke. In ko vidim fotografijo, se spomnim, ter podoživim dogodek in iz njega pogosto prejemam navdih za sedanji čas. Sodobni čas pozna tudi drugačne albume, v elektronski obliki, na računalniku, na CD-jih, na USB-jih, na mobitelih in morda še kje. Pa vendar bi danes rada spregovorila še o drugačnem albumu, ki je v kroglicah. Gre za kroglice rožnega venca, imenujemo jih jagode. Tudi tu ne gre samo za stvar, ampak za pomoč pri razmišljanju o dogodku. Jagode rožnega venca nas spominjajo na najvažnejše dogodke v človeški zgodovini. Pa poglejmo, o čem govori ta prva slika rožnovenskega albuma. Govori nam o Božjem oznanenju Mariji in prikliče nam ga v spomin tudi preprosta podoba na tejle sliki. Bog je v Nazaret poslal svojega glasnika angela Gabriela, da bi Mariji sporočil Božjo izvolitev. O tem lahko beremo v Evangeliju po Luku, kako nazorno pripoveduje o tem dogodku. Marija se je zamislila ob Božji ponudbi in Bog ni pričakoval od nje, da bo odgovorila kot avtomat, naprej sprogramiran, ampak je čakal na njeno privolitev. O tem lahko razmišljamo, ko nizamo Zdrava Marije, prve desetke veselega dela rožnega venca in ob vsaki Zdrava Mariji dodamo, ki se ga devica od Svetega Duha spočela. Pa ne le to, dodamo lahko tudi svojo sliko v njen album. Tudi mi doživljamo Božje nagovore, neke zahteve, ki se postavljajo pred nas. Pa vendar, podobno kot je Marija v veri sprejela Božji nagovor, tako jo prosimo, da bi zmogli tudi mi. Bog nas k dobremu noče siliti, tudi Marija ni. Nekateri pisatelji govorijo o tem dogodku, kakor da je vse vesoljstvo trepetaje čakalo na njen odgovor in njen pristanek je prinesel odrešenje na ves svet. Ob prvi desetki veselega dela rožnega venca lahko razmišljamo tudi angelov pozdrav. Prijazen prinesel je oznanilo odrešenja in obenem prosimo Marijo, naj nas podpira tudi v naših pozdravih, v našem govoru. Marija naj nam pomaga, da bodo naše besede prinašale veselje, da ne bodo nikogar ranile ali celo ubijale. Poleg tega lahko ob molitvi rožnega venca za trenutek pomislimo tudi, koliko časa nam vzame zmoliti 10 Zdrava Marij. Malo. Če ga primerjamo ta čas z dnevom, ki nam je podarjen in ima 24 ur, je molitev ene desetke rožnega venca podobna drobtinici vzeti iz velikega, lepega, podarjenega hleba, ki nam ga Bog vsak dan daje v roke. Pa poglejmo, o čem govori druga skupinica teh kroglic jagod rožnega venca. Govori o drugi skrivnosti našega odrešenja, o Marijinem obisku k sorodnici Elizabeti. Preprosta slika nas spominja na to, kako sta se srečali dve ženi. Marija je ob angelovem oznanenju, da bo postala Božja mati, izvedela tudi, da njena sorodnica Elizabeta v starosti pričakuje otroka. Pohitela ji je pomagati, ni čakala, da bi jo kdo prosil, ni se zazibala na lovorikah Božjega materinstva, temveč je to svojo srečo ponesla osebi, ki potrebuje pomoč. S tem je zgled tudi za nas. In ko molimo naslednjo desetko rožnega venca s skrivnostjo, ki se ga devica v obiskanju Elizabete nosila, prosimo Marijo,
naj ji bomo podobni. In v tej desetki lahko prosimo tudi za vse osebe, ki jim mi pomagamo, ali morda še bolj za tiste, ki jim naravnost ne moremo pomagati, pa so vendarle pomoči potrebni. In teh ljudi je po vsem svetu zelo veliko. Tretja desetka veselega dela rožnega venca nas povede v Betlehem, govori o Jezusovem rojstvu. Božji sin se je rodil v preprosti betlehemski štalici. V hlevčku je našel prvo svoje zavetje, seveda poleg zavetja, ki sta mu ga nudila Jožef in Marija. Prvo oznanilo tega dogodka so prijeli pastirji, sporočili so jim ga angeli, ki so peli o slavi Bogu na višavah in o miru ljudem na zemlji, ki so Bogu po volji. Zanimivo, prvo oznanilo so prijeli ubogi, pastirji, ki so bili zaničevani od drugih ljudi. In ti so pohiteli pogledati in se prepričati o resničnosti tega dogodka. Ko molimo tretjo desetko veselega dela rožnega venca in dodajemo k vsaki zdrava Mariji, ki si ga devica rodila, lahko molimo za vse novorojenčke in tudi za vse njihove starše, da bi jih sprejemali z veseljem. Za vse družine, ki so v stiski in so podobne nazareški družini. Posebej pa v tem tednu, ko začenjamo v Sloveniji teden za življenje, molimo za vse ljudi v našem narodu, da bi življenja bili resnično veseli. Četrta slika, četrta skrivnost veselega dela rožnega venca govori o dogodku, ki se je zgodil 40 dni po Jezusovem rojstvu. Jožef in Marija sta ga odnesla v Jeruzalemski tempelj. Ob tem razmišljamo o srečanju starčka Simeona in prerokinje Ane in o vsem tem, kar je bilo tudi Mariji razodeto ob tem srečanju. Peta desetka rožnega venca pa nam predstavlja Jezusa, ki so ga našli v templju starega 12 let. Ob njej se lahko zamislijo vsi starši, ki imajo odraščajoče otroke. Pogostokrat jih ne razumejo, vendar pa imajo vsi njihovi otroci pred seboj svojo življenjsko pot, ki jim morajo slediti, če hočejo uresničiti to, za kar so rojeni. Torej, v peti desetki rožnega venca lahko damo namen, prosimo Marijo, da bi vsi starši uspeli prisluhniti odraščajočim otrokom in jim na njihovi življenjski poti pomagati. O vsem tem in o marsičem drugem bomo lahko v mesecu oktobru še razmišljali. Danes pa vam želim posredovati vabilo frančiškanske province k molitvi na Brezjah. V ponedeljek, zdaj 7. oktobra, ko je praznik rožnovenske Matere Božje, bo v Baziliki Marije pomagaj na Brezjah ob 7. zvečer sveta maša in po njej molitev rožnega venca. Naj nam Sveti Duh svojimi navdihi pomaga k spoznanju znamen časa in k odkrivanju tega, kar je treba storiti in tistega, kar je treba tudi opustiti. Blaženi Slomšek, katerega god smo pred kratkim obhajali, nas takole uči. Tožiti nad slabimi časi ljudje dobro znajo. Pa vse tožbe so prazne, dokler roke križem držimo. Hudobi pa dopustimo rasti med nami. Če bomo molili, bomo tudi mi lahko doživeli, da molitev dela čudeže. Zato se podvizajmo in v Marijin album ali album Svete družine ložimo tudi svoje fotografije, svoje želje, svoje prošnje, svoje hrepenenja in svoje bojazni. Bomo videli, po malem bo šlo vse na bolje.